Zakaj bi čakali na veseli december, če imamo lahko veseli november? Kje je lepše kot v družbi prijateljev? In prijatelji bomo na 33. Štajerskem valčku, tam morate biti tudi vi. Dobimo se v petek 24. novembra v Rogaški Slatini. Tam bom jaz in tam bodo vsi prijatelji in tam ne smete manjkati niti vi. Pridite! Spet bo lušno!